v tem posnetku bomo prikazali vajo struženja in sicer načrt vpetja, ki je posledica naše delavniške risbe. Delavniško risbo imamo v PDF formatu. V načrt vpetja rišemo samo profile. To so profili, po katerim bo potovalo orodje. Rišemo pol izdelka, to je naša srednica, se pravi, tu lahko dam tudi dve tanke črte, se pravi, da je to simetrija in je to vretenina. Zaradi tega je tudi tu napisan Fi 30, Fi 40, Fi 52, se pravi, ta izdelek, polovico tega izdelka je še tu spodaj. Če bi to narisali, je to spodaj, ampak za potrebe našega struženja oziroma programiranja rišemo pol izdelka. V načrtu vpetja je ključno, da se odločimo, kje bo programsko izhodišče. To je dvojni V, work coordinate. Če se spomnimo, to je G54. Označil sem z rdečo barvo, to je schematski prikaz. Se pravi, dali smo ga na ničlo, se pravi, na čelo obdelovanca, po domače rečeno. Povedati moramo tudi, kakšne so osi, oziroma kako jih označujemo. Tu sem označil os X, se pravi, dejansko smo mi koordinatni sistem premaknili, ravninski koordinatni sistem smo premaknili v izhodišče izdelka, se pravi, to je os X, to je os Z. Se pravi, z osjo X spreminjamo premer, z osjo Z spreminjamo vzdolžno struženje. Os X, se pravi, od sredine navzgor je X v plus, od sredine navzdol je X v minus. Recimo, to je X0, tu bi bilo X20, X40, X60 in tako dalje. Od sredine navzdol je X minus 20, X minus 30, X minus 40 in tako dalje. Podobno velja za Z. Se pravi, ker smo postavili programsko ničlo na čelo obdelovanca, je to meja za os Z. Se pravi, to je nič, od tukaj je Z v plus, se pravi 20, 40, 60, whatever. Od tukaj nazaj je Z v minus. Se pravi 20, Z minus 20, minus 40, minus 60 in tako dalje. To je ključno za razumevanje. Prikazali smo tudi vpetje, se pravi, to je naš surovec, recimo, da je Fi 55, izdelek je Fi 52, Fi 55, se pravi, milimetra pa pol imamo tu dodatka za struženje. Prazen trikotnik pomeni premičen naslon, poln trikotnik pomeni fiksni naslon. Se pravi, fiksni naslon, do njega naslanjamo, imamo vedno isto mero. Vpetje je tričeljustna stružna glava. Na skici vpetja je pomembno prikazati tudi pozicijo orodja, kje se bo orodje menjalo. Temu rečemo tudi pozicija za menjavo orodja. To je recimo naš stružni nož z stružno ploščico, to je prikazano recimo schematsko prikazan vijak in tako dalje. Za vpis koordinat, za začetek si mogoče pomagamo z tabelo. V tabeli to ni nujno potrebno, ampak za lažje razumevanje bi tu v začetku se je posluževali. V tabeli napišemo, imamo parametre točka, T, koordinate X, koordinate Z, G. G vemo, to so delovni gibi, hitri gibi, krožne interpolacije, glavne funkcije na grobo, in pa R, to je radij, po katerem bo orodje potovalo. Te točke si jaz tu vpišem v načrt vpetja. Kaj pomenijo te točke? Te točke pomenijo, da v vsaki tej točki se spreminja smer gibanja. Se pravi, recimo primer, od točke 3, tukaj je točka 3, puščica narejena, da vemo, kje je. Od točke 3 do točke 4 je linearni gib, se pravi, nič se ne spreminja. V točki 4 se bo orodje vstavilo in šlo v smer Z, v točko 5. V točki 5 se orodje vstavi, zopet menja smer v točko 6. V točki 6 se orodje vstavi, potuje v točko 7, še vedno po linearnem gibu, ampak potuje po X-u in Z-u, da dobimo to posnetje 45 stopinj. In tako dalje, in tako dalje. Točka 1, kjer orodje starta, sem zapisal v tabelo, naj bo to recimo X60, Z50. Se pravi, X60, pogledajte, malo večji Fi je, kot je Fi surovca. In pa Z50, se pravi, ta razdalja od tukaj do tukaj je 50 mm, recimo. To je neka varna razdalja, kjer se bo saržer obrnil, orodni saržer, revolverska glava, temu tudi rečemo, in bo zamenjal orodje. Se pravi, v tej poziciji
ko bomo pisali program, bomo temu rekli uvod v program. V tej poziciji se bo stružna glava zavrtela, vklopili bomo hladilno tekočino, povedali bomo, kje je programska ničla, dvojni V in tako dalje. Definirali bomo vrtenje, se pravi konstantno rezalno hitrost ali konstantne vrtljaje, G96 proti G97, to že nekaj tudi poznamo. Se pravi, ta moja pozicija zamenjava orodja naj bo po X-u, smo rekli 60, po Z-ju 50. Grem v točko 2, točka 2 je ta. Poglejte, neko varnost sem dal do izdelka, da se ne bi zaletel. In sem rekel, po X-u je nič, se pravi v sredino grem, X je nič, se pravi to je X, ne? In pa po Z-ju grem 2 mm, se pravi ta razdalja od tukaj do tukaj je 2 mm. Se pravi, orodje potuje, lahko tudi črtkam, z hitrim gibom, z G0, gledajte G0, z G0 potuje s hitrim gibom v točko 2. V točki 2 se orodje ustavi in prebere komando za v točko 3, gledajte, to je točka 3. In kaj mu rečem? Vklopi delovni gib, G1, in hodi, se pravi po X-u se nič ne spreminja, od tu dalje bomo vse koordinate, ki se ne spreminjajo in so od prejšnjega stavka aktualne, jih več ne bom ponavljal, zdaj še sem, se pravi po X-u je še vedno nič in prejde na Z0, se pravi premaknil se bo za 2 mm v točko 3. Vklopil sem še G42, to je kompenzacija po desni strani konture. To si bomo pogledali lahko v zapisu v zvezek, kaj to pomeni, desna stran konture. Torej, orodje potuje po desni in upošteva, če se spomnite, upošteva R ploščice. Torej, da če je R zelo velik, ne, in če mi recimo potujemo po desni strani, tako, ne, moram je to točko dati na konturo. Dejansko orodje je pa zmerjeno na tej špici. Orodje je tu zmerjeno, se spomnite. In smo rekli, da zdaj, če gre v to smer, je to G42. Se pravi, orodje potuje po desni strani konture. In mi upošteva to razliko tle. Drugače bi bilo popačeno, ne? Ta del bi bil popačen. To smo debatirali, ne? Se pravi, G42. Gremo v točko 4. Se pravi, tu bomo zdaj imeli vse delovni gib. Delovni gib smo rekli, to je, pač uporabljamo ga pri odrezovanju. G0 je hitri premik, G1 je pa delovni gib. V točko 4, se pravi, kaj se spremeni, po Z-ju se ne spremeni nič, se pravi, v to smer samo po X-u potujem. Grem na X30. X30 je Φ30, pogledajte. V točki 4 se bo orodje ustavilo, gre v točko 5. Po X-u se ne spremeni nič, samo po Z-ju gre na -15. -15, pogledajte, to je ta koordinata. V točki 5 se zopet ustavi. Mora se ustaviti. Mi tega ne vidimo s prostim očesom, ampak on se ustavi. In prešalta, v narekovaj prešalta, v točko 6. V točko 6, se pravi, po Z-ju se ne bo spremenilo nič, samo po X-u se bo spremenilo. In gre na X36. Zakaj na X36? Ker je ta končna mera, lejte, tu Φ40, to moje posnetje, tukaj, je pa 2/45. Poglejte na risbo. Se pravi, če je tukaj 2 mm, tu, jih je tudi spodaj 2 mm. Si predstavljate? Ne? Tudi tu spodaj, se pravi, ta 2 mm, pa ta 2 so 4. 40 minus 4 je 36. Se pravi, orodje pripotuje na X36. Tu se orodje ustavi in pogleda točko 7. Sem bi rad prišel. Se pravi, moram vklopiti Z in X premik, da bom dobil posnetje. Točka 7, grem na X40 in pa Z minus 17. Se pravi, X40 je ta Φ, Z minus 17, 15 plus 2 mm. Ista logika. Z minus 17 je ta točka. V tej točki se zopet ustavi, pogleda točko 8. Še vedno je delovni gib G1. Lejte, zaradi tega nisem nič pisal. Nič, ker se ponavlja. Se pravi, če se nekaj ne spremeni od prejšnjega stavka, je nesmiselno non-stop iste podatke prepisovati. Šele, ko se nekaj spremeni, s tem prekličem prejšnjo komando, se pravi, grem to popravljati. V točko 8, se pravi, samo po Z-ju bo potoval in sicer gre iz točke 7 na Z minus 30. Poglejte, minus 30. To je poenostavljen način sporednega kotiranja. Se pravi, od tu do tu je 15, od tukaj do tukaj je 30, od tukaj do tukaj je pa 45. To je eden od načinov kotiranja, poenostavljeno sporedno kotiranje. Pridemo v točko 8. Grem v točko 9. Kaj je točka 9? Točka 9 je začetek radija.
Se pravi, do tukaj bo prišel z linearnim gibom, tukaj se bo mogel ustaviti in preklopiti v radij gibanje ali krožna interpolacija. Kje je ta točka 9? Ta točka 9 je podobna logika kot tle. Ker je to R3, če se spomnite, to je R3, je tudi na drugi strani tle R3, jel ni? Se pravi, to je 3 mm, plus to je 3 mm, ne? Če je to R, je to 3, normalno. To je R, to je R. To je 3 mm, se pravi 52 minus 3 dobim od te točke pa do te Φ 46. Se pravi, grem na Φ 46, programiramo na Φ, to je zelo pomembno. Se pravi, iz točke 8 grem v točko 9 na Φ 46. V točki 9 se orodje ustavi in preklopi v krožno interpolacijo nasproti smeri urinega kazalca. Se spomnite? G3 smo rekli je tole. Nasproti smeri urinega kazalca orodje potuje. G3. In sicer točka 10, njegova končna točka je tale, na x52 in pa z minus 33. Zakaj 33? Od tukaj do tukaj je 3 mm. 30 plus 3 je 33. Moja končna destinacija je z minus 33 in pa x52. To je ta komanda. In pa seveda krožna interpolacija. Povem pa še, da to potuje po R3. Se pravi, on mora vedeti, kakšna je njegova krožnica. On mora to vedeti. Odlično. Se pravi, zdaj, ko sem v točki 10, preklopim v linearni gib G1 in potujem v točko 11. Točka 11 je, bomo rekli, skrajna točka, kjer še stružim, samo po Z-ju se spreminja, grem na Z minus 45. Z minus 45. Se pravi, minus smo rekli, lejte, Z v minus, to je vse v minus, ne? Z minus 45. Kos je postružen, s tem, da seveda mi smo postružili samo dodatke na obdelavo. V tej točki vklopim hitri gib, G0, in ga peljem nazaj v pozicijo za menjavo orodja. To je zopet G0. Poglejte, točka 1 je enaka točki 12. Se pravi, grem zopet, lejte, na 60, 60, 60, 50, 50. Recimo. Se pravi, grem na x60, z50, z hitrim gibom in pa še tukaj izklopim kompenzacijo. To kompenzacijo izklopim, G42. Mi smo rekli, da poznamo G41 je po levi strani kompenzacija, G42 je po desni strani kompenzacija in pa G40 je izklop. Smo rekli, to je ena skupina G-kod, ne? G-kod. Se pravi, G40 izključimo kompenzacijo. S tem smo se pripravili pripomoček recimo za struženje. Za vrtanje ne bomo rabili te tabele, ker je tu manj koordinat in jih bomo pol razložili v naslednjem posnetku.